Já si našla. A se jmenuje ta otok. No popis Gvakče znáš. Bichu. Bienvenidos. Bichu Dumanat. Bichu Dumanat. Evo, takole se pa men godi. Jaz lepo na dingiju. Veter me pa lepo vleče, evo, sred morja. Messed up in the worst way. I feel like it could take on the world and make it better. What good could I do if it's not with you? Why does it hit me the hardest when I'm off my game, when I'm feeling strange already? Why do I miss you the most when I'm feeling so se šla potapljati z najmi sosedi tukaj. Šli na malo korale pogledati, sicer je vidljiva slaba. To je še ta del otoka drug. Gremo pa nazaj.
nekaj malo že pripravljeno za jesti, en vlog moram delati. V glavnem danes bomo malo počivala, jutro bomo pa videla, ali greva nazaj potem proti Marini, da bomo zrihtala jadrnico ali pa bova še en dan počakala. Glede na to, da je danes sobota, jutri tako sigurno noben nikjer ne dela, edino če bova preplula cel dan do tam, bova videla. Reče pa, kakšen dan lahko tudi malo uživamo. Evo, to so jadralci. Ta otok je pa res lep. Se mi zdi, da je še najbolj počiščen. Samo palme lepo, mivka. Res lep. Takle otoček bi tudi jaz imel. Se vidi po tleh vse pograbljeno, pospravljeno. Vse po moje ni treba veliko, če to narediš enkrat na teden. Super. Kar je odvečnega, tako kot tam le na kupu. Skuraš, s tem odganjaš še komare pa flajse. To je to. Evo, kakšne hiške imajo, čist simpel. Tako da se pa na palmo pleza po kokos ali kaj dela, ne vem. Zdaj že ne na dve splezov. Mi da sva danes zapustila sam Blas in zdaj nadaljujejo naprej proti Kolonu. Kjer bova šla nekje v eno bližino Marine, da bova dala popraviti jadrnica, oziroma morava popraviti. Tako da danes mava pol dneva dobrega za jadr. V vodi takole plavajo celi kupi smeti, hlodov. Smeti je res ogromno, že celo pot, ampak tle so potokovi recimo skupaj znesli, tudi tega precej veliko. Same smeti. Piknik pri Bori, ni da ni. In tega je že v bistvu cel dan, ki plujeva. Na drugi strani nam je vzpodej počel en vijak. Tukaj so štiri vijaki, v bistvu tudi so že vijaki. So štiri vijaki, nam je en počel, tako da je zdaj malo ven potegnilo. Zdaj bom pa losil zajle, rigging, vzel ta kos ven. Tukaj smo našli marino, ki imajo eno podjetje, ki varijo, tako da mi bodo potik po stopku zdaj to ojačali ali pa zavarili nazaj. Tako da nove težave na obzorju. Zdaj bom pa označil, koliko so do kje so zategeni tele šponari od zajl, da jih bom potem približno na isto mesto nazaj dal, ker bom mogel sam natrimati. Da moram podstraniti te zatiče, da bom pa lahko sključem razbremenil zajle. Kakšne centimetre, pol centimetra bo dovolj. V eni strani moram pa čist snet. Imam tudi eno dvižnico že tam, ki bo držala na mesto zajl, pa še eno bom dal od glavnega jadra. Tako da jamber ne bo padel, ne nič. Zavarimo, zmontiram nazaj. Potem pa našponamo in natrimamo.
cajla so nekam ohlapne. So ohlapne, si jih bom snil. Moram ta del spodje še očrafati, pa ga bom snil. Takole. Ni zajel. So. Samo niso vpete. Upam, da bomo jutri poštimali, pa greva pa naprej. To je zdaj ta kos, na katerem so tele prepone pritrjene, tukaj čez te lukne. Zdaj to, kaj se je zgodilo, štiri vijaki držijo to, vijak se je odlomil. Zdaj moramo pa to ojačati, v bistvu zamenjati. V bistvu naj ima dal drugo navojno palco in oksalvo na to navaro. Na to vrjeti, po mojem je dobro, bolj do tle, ki je odreže niže. Glavno bo že on vedel. In da so šla zdaj tukaj v marino. Kjer moramo najde tale podjetje za varjenje, ki nam zdaj tu zavarijo. Potem pa bo šla kar takoj naprej proti kolonu, v bistvu kanalu. Bova probala samo urediti prekop. Našla so podjetje, ki vari, ki delajo vse, inoks, aluminij, vse. Zdaj pa nimajo take navojne palce, ta fi ali pa vijak, da bi noga prv vril. Zdaj rekel, da naj grem v kolon, kam bom šel zdaj 20 km stran z jadrnico vija kupiti. Itak imam vse rašraufano jambo, ko me stoji na jadrnici. Zdaj naj spet nazaj sestavim obup. Zdaj grem pa na jadrnico polječem, imam jaz kakšen tak vijak, da ga bodo prv vril. V glavno, niti ena stvar ne gre tako, kot bi mogla iti. Tako, po kakšni dveh urah iskanja po marini sem zdaj sam najdel en vijak v njihovi delavnici. V bistvu, ko ena navojna palca je, te prave dimenzije, ki da bodo zdaj tam zarezali po vse. Eno uro nam bodo računali delo, $55, vse tako so rekli. Tako da zdaj imamo pa eno uro časa, grejo pa tle še malo po marini pogledati. Zelena trnvinca naj bi bila. Upam, da tu urediva, pa da greva naprej. Drugač imajo tukaj ki je tudi šiva jadra, pa to se ga vprašala, kako bi bilo, če bi na ena okna na sprehodu zamenjala, ki se rjava ratala. Je rekel, da ni problem, tam okoli 100 evrov bi bila šipa. Samo prav do februarja lahko, tako da. S tole trnovino ni nič. Takole, to naj bi bila trnovina, ampak ni nič. V glavno, zdaj bova tle eno uro počekala, pa pa upam, da bo v redu, zmontiram, upam, da brez težav govorim, zato upam, ker je vedno nekaj, ki se še nekaj pojav, ki ne pričakujem. Drugač, tukaj le imajo bencinsko črpalko, tukaj vzadej je, in je koliko liter nafte? Euro, dolar? Dolar, 1,1 pa še nekaj. Se prav, če bi dal v evre, recimo, da je isto, 1,1 evra. Tako da možno, da bova šla še tukaj tankat. Glede na to, da smo že od Grenade s praznimi tanki, ampak imamo še zmerim nekaj noter v tanku, tako da se tudi ne modi. Evo, tole je črpalka. Evo, tukaj nama zdaj rihtajo. Dela se. Tako, zdaj so nam to zavarili. Upam, da vse ok. V bistvu so cel ta del, ko imam prst, se pravi nov vijak, pa je tukaj povarjeno, tako da tukaj samo ven gleda. Upam, da bo ok, da ni kaj iz centra preveč, da bo šlo nazaj. Če je to zdaj vse v redu, zmontiram. Krenava takoj naprej
proti Panamskemu prekopu, da začnejo urejati čim prej tele papirje, cruising permite in vse, da bi šla čim prej čez na Panama City. Znotranje strani sem zdaj takole privijačil, zgleda dobro, tako da upam, da bo zdaj držalo. Zdaj pa sem še nazaj strop in to je to. Da bo tesnilo, je zdaj ta edini črni kit, ki ga imam, bom pa še malo čisto. Zbrosil dol. To je lepilo in tesnilo, tako da naj ne bi tle voda zdaj čez prišla čez te luknje, ki so od spodaj. Sem od spodaj se lepo namazal še tukaj te robove. Ni ne vem kako lepo, ampak važno, da drži, to mi je bolj pomembno, kot zdaj za lepota. Zdaj pa nazaj te zajle dam, na on stran se pošponam zadnjo in upam, da bo ok. Zapustiva ta del in grejo naprej proti kolonu. Jambor upam, da zdaj trdno stoji, da je to to. Grejo pa spet se malo na Genova, malo na motor do kolona. Znamo kolon, glih ne vihta ga čez. Greva na motor, ga ni skor nič vetra, je pa to vozla pa pol kontra toka, ko da greva bolj šlo. Pet vozlo še, ne, 4,5, kakor je. Valovi se tako čudno prihajajo gor in dol grejo, tako da se samo guncava. Tam je cela kolona, ne vem koliko se vidi na posnetku. Cela kolona, ena ladja, dve, tri, štek, kot kolona. Tako da, gužva bo. Tole vse pada po celini, za nama pa je jasno lepo vreme. Ladi je polna, ene plujejo, velikih je na sidru. Pred nama nevihta, zdaj je celo kontra veter malo začel pihati. Valovi so veliki, kot vidite, tako da se kar dost zibljava. Nimava več daleč in grejo na motor za sidrova in to je to za danes. Dovolj malo. Zdaj smo pa tik pred Panamo še ribo ujela, ne, malo poco. Kaj, si pa bila požrešna? Ne, se je prav, da si pojela. Bi še kakšno več. Super. Evo. Da skačeva, se guncava. Ta pa miruje, kot da ni nič. Koliko enih kontejnerjev. Goče bi še lahko na eno jadrnico gor dal, pa bi jo čez zapelal, čez kanal.